ne bo pripravljeni v imenu Koroške srednje knjižnice dr. Franca Sušnika. Me veseli, da se nas je toliko zbralo kljub temu, da smo ujeti v take težke čase, čudne čase. Z nami je dr. Jože Piljevec, držaški pisatelj, zgodovinar, ki bo predstavil svojo knjigo s pomočjo Aljaža Lakovnika, generalnega sekretarja Zveze Združenja borcev za vrednote NOB Slovenije. Želim vam prijetno poslušanje in upam, da boste tisti, ki čakate knjigo, ker vaša knjiga je ena bolj rezerviranih knjig trenutno v naši knjižnici, da boste tisti, ki jo čakate zaradi današnjega pogovora, ki jo lažje dočakali. Prijetno poslušanje. Lep pozdrav vsem, tudi v mojem imenu. Hvala lepa Koroški osrednji knjižnici dr. Franca Sušnika za gostoljubje, torej za današnji dogodek in seveda hvala lepa vsem, ki ste se udeležili tega dogodka že naprej v teh znanih pogojih, zdaj se že počasi privajamo na te nove pogoje. Izjemno počaščeni smo, da lahko danes naravno na Koroškem gostimo akademika dr. Jožeta Pirjevca. Dobrodošli tukaj pri nas. Dr. Jože Pirjevec je držaški zgodovinar. Napisal je seveda že več del, ampak pred približno 9 leti je javnost navdušil z vam verjetno dobro poznanim delom Tito in tovariši. To delo je bilo prevedeno v več jezikov. Pred kratkim pa je šla torej njegova študija z preprostim naslovom Partizani, ki pa je zelo obsežna. Koliko sem slišal, je torej skoraj 2 kilograma težka, ima okoli 1000 strani in seveda gre za knjigo v jugoslovanskem partizanskem gibanju, ki bralca ne bo pustila ravnodušnega. Partizani so pravzaprav delo, ki omogoča polno razumevanje vse raztežnosti partizanstva in spisal ga je torej dr. Jože Pirjevec, ki je zgodovinar, kot sam pravi, zahodne šole, ki pa ni zagovornik komunizma. Pa vendar tudi ni učica iz medvojne ljubljanske škofije, je uporniški primorec, ki je še vedno na barikadah kot sodelavec torej znanstveno-raziskovalnega središča v Kopru. Pravijo tudi, da so partizani monografija, ki jo priporočajo obranje tudi tistim nasprotnikom partizanstva, kar je danes torej tudi v modi. Jaz sem imel že to priložnost, da sem vas nekaj dni nazaj poslušal v Ljubljani, ko ste to knjigo predstavljali, zato bi vem, da boste svojo predstavitev strnili in vas vmes ne bom prekinjal mogoče na koncu kakšno specifično vprašanje, ampak lahko rečemo torej uvodoma, zakaj ste se sploh odločili, da pripravite to knjigo. Sodelovali ste pravzaprav z eminentnimi sogovorniki, kot so Janez Stanovnik, Anton Vratoša, Dušan Piber in Bogdan Osolnik, Jan Kompleterski in mnogi drugi, ki so prispevali pomembne vere. Lahko rečeva, da so v bistvu, da je ta knjiga sestavljena iz verov veliko mednarodnih razsežnosti, da ste ogromno časa vložili in pa da seveda obravnava torej to veliko partizansko gibanje iz vseh vidikov, tako iz slovenskega, jugoslovanskega, evropskega in pa opetega torej med dogajanjem na vzhodu, zahodu. Dejansko ste večkrat že izpostavili teze, da osamosvojitve Slovenije ne bi bilo, če ne bi bilo partizanskega gibanja, pa bi morda kar na tej točki začela, pa se potem mogoče še podrobneje ostavimo pri kakšnem vprašanju. Izvolite. Ja, hvala lepa. Hvala lepa za vabilo v ta vaš lepi kraj in to imenitno knjižnico. Moram reči, da sem prvič tukaj in me je presenetilo, kako lepo ste uredili ta prostor. Ja, knjiga je nastala, kako smo slišali, na različnih virih. Imel sem celo vrsto pogovorov seveda z eminentnimi ljudmi, starimi partizani, ki so iz prve roke lahko pripovedovali, kako se je pač kaj in kako se je dogajalo.
Delal sem v Titovem arhivu v Beogradu, kjer sem že za časa raziskave o njegovi biografiji našel ene vojne spomine tovariša Tita. Za te vojne spomine niti arhivisti niso vedeli, da eksistirajo. In nikoli niso bili seveda sostavljeni v popisu. Takrat sem imel še 40 let Titovega življenja pred sabo in tako se nisem mogel dovoliti, da bi se posebej ustavil pri tistih dokumentih. Ampak sem se rekel, to bo treba izrabiti in sem seveda to gradivo izrabil prav za partizane. Moram reči, da so ti spomini za leto 41-42 precej fragmentarni, tudi za leto 44 in 45, ampak za leto 43, ki je najbolj pomembno, so pa popolni. Tako je kot še pripravljeni za objavo. Nikoli pa niso bili objavljeni. No, to je seveda samo izhodišče. Kada začenjam eno novo knjigo, ker vedno tudi v nemške arhive in tokrat pa še toliko bolj, oziroma tokrat sem šel pozapravo v biblioteke, v Münchnu in v Berlinu, zaradi tega, ker so Nemci objavili toliko gradiva o drugi svetovni vojni, da je težko povedati. Vi lahko sledite pozapravo dogajanju na vseh frontah, od Finske do Južne Afrike, oziroma ne Južne, Severne Afrike, do Balkanov, vzhodna fronta v Rusiji, zahodna fronta v Franciji in v Italiji. To je sledite lahko vsak dan, vsako uro tako rekoč. To sem, tudi to gradivo sem izrabil. Šel sem v londonske arhive, v britanske arhive, kajti Britanci so se za jugoslovanske partizane zelo zanimali in so se zelo pletli v to zgodbo. Moram tudi povedati, da so bili Britanci izredno poučeni, oni so vedeli zelo dosti o tem, kar se dogaja na Balkanu, zaradi tega, ker so dešifrirali s strojem Enigma, ne vem, če ste kdaj slišali o tem strojem, to je bil en poseben stroj za šifriranje, ki so ga imeli Nemci. Bili so pripričani, da je tako perfekten, da ga ni mogoče razposlati. Angleži so dobili enega od teh strojev, z nekaj genialnimi ljudmi so razumeli, kako funkcionira in so od leta 1940 sledili skoraj vsem temu, kar si je Wehrmacht poročala znotraj svojih enot. Tako da so bili oni absolutno na tekočem, kaj se dogaja pri nas. Že od avgusta 1941 dalje. No, potem, torej, sem izrabil to gradivo. Šel sem pa tudi v Cambridge, kjer je Churchillov arhiv. Znotraj Churchillovega arhiva je še ena posebna sekcija so papiri njegovega sodelavca Billa Dickina. Bill Dickin je bil tisti mlad človek, ki ga je Churchill prvega poslal k Titu v vrhovni štab in sicer v enem od najbolj težkih in ključnih trenutkov celega partizanskega gibanja, namreč, ko je bil vrhovni štab s svojimi enotami obkrožen na dormitorju med koncem maja in začetkom julija 1943. Bill Dickin je bil takrat tudi ranjen skupaj s Titom in torej
si lahko predstavljate, da je med njima nastala ena vez, ki je potem trajala celo življenje. In on je, poslednje je bil profesor zgodovine v Oxfordu in je zaradi tega celo svoje življenje zbiral dokumente o partizanih. Tako da je tudi on izbral en ogromen fond, ki je v Cambridgeu. Poleg tega pa sem dobil od mojega rankega prijatelja, pokojnega prijatelja Dušana Bibra, prijatelja in kolege, starejšega, ki je zdaj letos umrl, sem dobil ves njegov arhiv. On, Dušan Biber, je delal 30-40 let na zgodovini druge svetovne vojne. Bil je leta in leta v britanskih in ameriških arhivih in vse to je dal meni na razpolago, skupaj z velikim delom svoje biblioteke. No in na podlagi vsega tega in literature, ogromne literature, ki obstoja o partizanskem gibanju tako pri nas, kako tudi na tujem, sem jaz razgradil to zgodbo. Ne smemo pozabiti tudi na ruske vire. Tudi ruske vire sem izdal. No, tako pa. Skušal sem biti čim bolj dokumentiran, čeprav sem vedel, da vsega tega, kar je na razpolago, vsega, kar je bilo do sedaj napisano o partizanih, ne bom mogel nikoli pogledati. Če bi imel tri življenja, ne bi mogel tega obdelati. Se bodo pač očitno omejiti. Ampak kljub temu mislim, da ta najbolj pomembne aspekte tega velikanskega dogajanja, ki je dal našemu narodu samo zavest, da sem te aspekte potrebno. Če ne volite, že ko govorimo o samozavesti, bi rekel nekaj. Mi Slovenci smo v prejšnjem stoletju odkrili vrednoto upora. Mi smo se začeli upirati najprej proti fašizmu na Primorskem, potem pa še z večjim pogumom pa smo se uprli silem osi, ki so skušali uničiti naš in zaslužiti naš narod. Kada govorimo o teh zadevah, vedno pozabljam na dejstvo, da je Hitler v enodočnem smislu spoštoval vse evropske narode, ker nobenega ni nameraval izbrisati. Celo Srbe je Hitler sovražen in se jih je bal. Ampak kljub temu, da je zasedel Srbijo, da jo je zaslužil, je ni izničil. Ni zanikal obstoja srbskega naroda. Ampak kar se tiče Slovencev, pa je zanikal obstoj Slovencev. Ker on je hotel v bistvu vključiti ta predelj, kjer smo mi sedaj, Koroško, Štajersko, Gorinsko je hotel vključiti v Tretji rajh kot v matični teritorij. Ta teritorij za njega in za naciste ni bil tuj, temveč je bila domovina. V tem teritoriju so oni hoteli ustvariti svoj novi red, uvesti svojo vero, ki je bila poganska, in izbrisati slovanski živ in slovenski živ. In to in isto bi naredili Italijani, ki so zasedili ljubljansko pokrajino. Oni bi se obnašali tako, kako so se obnašali v julijski krajini med obema vojnama. S tem, da so praktično skušali asimilirati in zanikati obstoj Slovencov. To je, kot pravim, mi Slovenci smo bili tako izpostavljeni v času druge svetovne vojne, kako noben evropski narod. Da smo našli pogum,
in se uprl. Eni vojaški sili, ki je zmagovala zadnjih 15 mesecev, je ni bilo enostavno. Jaz se sploh sprašujem, kje so ljudje našli takšno moč v samih sebi, da so se odločili za oboloženi upor. Jaz mislim, da predvsem zaradi tega, ker so bili mladi in niso mislili na posledice. Vsekakor, to je dalo Slovencem eno samozavest, brez katere, po mojem, ne bi bilo niti plebiscita in ne bi bilo osamosvojitve. Ker se upreti jugoslovanski armadi, jugoslovanski industrijski armadi, tudi ni bilo enostavno. Je zahtevalo en velik pogum in eno veliko viro v vas. No, in kot pravi, zakaj vam bi povedal tole? Zaradi tega, ker me obtožujejo, da rečem tisti, ki ne priznavajo partizanskega gibanja, da niso državotvorni. Pa jaz mislim, da res niso državotvorni. Tisti, ki ne zastopijo, kako se je naša zgodovina razvijala in da je partizansko gibanje eno od najpomembnejših etap v razvoju naše zgodovine, pomeni, da ne razumejo, kaj je naš narod in kakšna je usoda našega naroda. Čizarejo. Predstavljate to ta zgodovinski pomen samega narodosvobodilnega boja, torej partizanstva, pa vendar vemo, da se je tukaj prepletalo več elementov, torej kot tem partizanstvo, tisti politični, kot tudi tisti veliko nacionalni naboj, ampak isto rezultat, kakorkoli na koncu, pa je bil dobro za naš narod, lahko rečemo, torej v koncu vojne. Tega niste popolnoma razumel za zadnjega stavka. Torej, rezultat tega narodno-osvobodilnega boja, kot takšnega, z vsemi elementi, ki jih opisujete v knjigi, pa je bil na koncu vendar le dober za naš narod. Prišli smo v boljšo situacijo, kot smo bili pred vojno, da se zadnje. Samo po sebi objevno. Pred vojno je bila Slovenija okleščena in je eksistirala samo kot Dravska banovina. Kje bi lahko imeli mi te meje, ki jih imamo danes, če ne bi bilo partizanskega gibanja in zmage v tem gibanju. Tako da je očitno, da smo mi Slovenci dobili eno zaokroženje praktično svoj teritorij in si oblikovali eno zemljo, ki ima pravico do obstoja. Jaz sem danes prišel iz Trsta. In sem šel, torej sem šel iz enega konca slovenske zemlje do drugega konca. In sem bil kar zadovoljen, da je Slovenija tako velika. Sem se vozil 3 ure in pol. Tako da, mislim, to ni nepomembno. Imamo en teritorij, ki se vključuje, in čeprav je na geografski karti majhen, ampak se vključuje kot ena enota, pomembna enota v evropski zemljevid. In to zaradi tega pravim, brez zmage bi bila meja pripostojna. Če bi zmagali Nemci, ne bi bilo meja. Če bi zmagali zahodne zavezniki, bi se na nas ne osirali, če ne bi bilo partizanskega gibanja. Mi bi bili
Prav tako ne bo kljeni, kako smo bili na Pariški mirovni konferenci leta 1915. Ko so z nami delali, kako svinja smehl. Nas niso vzeli niti v poštev. So nas čisto enostavno, so drugi odločali o tem, kakšne bo naše meje. Tokrat smo odločali mi, ne samo mi, seveda, nismo dosegli vsega tistega, kar smo hoteli doseči. Hoteli smo, pripričani smo bili, da bomo prišli do celota. Celoško kotlino smo hoteli imeti. To, da zaradi razlogov, o katerih bomo eventualno govorili pozdneje, vsega pač nismo dosegli, smo pa dosegli kljub temu skoraj cel naš etnični prostor je sedaj znotraj Republike Srbije. Če se zdaj osredotočimo torej na slovensko partizanstvo, konkretno na osvobodilno fronto, torej, v knjigi ste zelo jasno pravzaprav prikazali to zelo težko in komplicirano situacijo v Jugoslaviji, že pred vojno, torej te mednacionalne spore, ki so bili in so dejansko eskalirali potem med drugo svetovno vojno. Ne. Pa vendar je bilo slovensko odporniško gibanje, čeprav je bilo del vse jugoslovanskega, pa specifika, ker je delovalo pluralistično. Ja, je bilo. Je zelo zanimivo, veste, naše odporniško gibanje tudi znotraj jugoslovanskega ima posebne poteze. Predvsem zaradi tega, ker je na začetku bilo ena koalicija. In je imelo eno vodstvo, ki je bilo čisto enostavno briljantno, intelektualno, na zelo visoki ravni. Če vi pomislite, en Vidman, en Kozbek, en Kidrič, Kardel, to so bili resnično zelo inteligentni in razgledani in učeni ljudje, ki so med sabo komunicirali na zelo visoki ravni. Je en užitek brati njihove diskusije in njihove dokumente. Tudi na nižjih ravneh je bila intelektualna moč zelo velika, kajti številni mladi študenti, intelektualci, profesionalci, zdravniki so se vključili v to partizansko gibanje in nasploh so bili študenti, če so bili mladi fante, ki so šli partizane in dekleta, so bili vsi pismeni. Vsi so imeli šolo za sabo. Ameriški opazovalec, ki so ga poslali k partizanom, je rekel, Slovenci gredo v boj z puško in z knjigo. In faktično, so imeli knjige in so jih brali te knjige v času partizanskega gibanja. Tako da, pravim, je tukaj ena posebnost, ki tudi razloži, zakaj so Slovenci bili tako državotvorni? Ker so čisto enostavno vedeli, kaj hočejo doseči. Jaz mislim, da v drugih narodih te tako izpostavljene zavesti, kako smo imeli mi, ni bilo. In to so tudi opasili recimo Hrvati, Srbi, ki so prišli k nam, na Kočevski zbor, recimo, je prišel Džilas, so prišli drugi, ne vem, če je Duže Čubrilovič, takrat mogoče je bil. Na vsak način oni pravijo, ampak nikjer v Jugoslaviji ni takšnega partizanskega boja, kako v Slovenci. Ker Slovenci vejo, kaj hočejo doseči. In to je bilo samostojnost znotraj Jugoslavije, za povedbo prvici, na začetku Jugoslavija ni bila zelo popularna med Slovenci.
šele po letu 43, ko so komunisti prevzeli vodstvo nad osvobodilno fronto, začenjajo tudi propagirati Jugoslavijo. Ampak ko je recimo Tito konec leta 1942 poslal skupino črnogorskih in srbskih oficirjev k nam, da bodo nekako reorganizirali vojaštvo, našo vojaško moč, tako rekoč. Med njimi je bil znameniti Arsa Jovanović, o katerem ste verjetno že slišali. Je temu Jovanoviću Tito rekel, pojdi v Slovenijo, zato da boš utrdil Jugoslavijo. Tudi Tito se je zavedal, da Slovenci imajo en dokaj rezerviran odnos do Jugoslavije. In jaz mislim, ves razvoj, ki se je potem pokazal že v času Titovega režima in se je potem razvil seveda v naši osvobitvi, se začenja prav v času osvobodilnega boja. Zdaj, nekaj ste že omenili vlogo komunistične partije, zdaj nekako ste skozi to knjigo pa tudi v zaključku razvili tezo, da v bistvu brez komunistov ne bi bilo takšnih razsežnosti tega odpora, v bistvu te discipline, ki so jo vnesli, pa tudi neko vrste bolj dodelano vizijo so imeli. Ja. Da ni šlo samo za nacionalni odpor, ampak tudi za politični, torej neke vrste revolucije. Ja, jaz se trdim, da upor bi vsekakor bil, en upor bi bil. Zaradi tega, ker so se mladi začeli že organizirati še pred osvobodilno fronto. To ne bi bil tako uspešen, če ne bi bilo komunistov. Zakaj? Zaradi tega, ker so komunisti prvič imeli eno ideologijo, ki jih je povsem prevzela. Ta ideologija je bila podobna viru. Oni so gledali v bodočnost, v prepričanju, da bo njihova doktrina, da bodo njihove ideje spremenile človeštvo. In da je to zapisano v zgodovini, da ne more biti drugače. In so bili za te svoje ideje pripravljeni tudi žrtvovati življenje. In mnogi so žrtvovali življenje za te ideje. Z druge strani je treba tudi reči, da so oni uvedli v partizanstvo eno zelo strogo disciplino. Partizansko gibanje je bilo urejeno, disciplinirano. Ni bilo razpuščeno, kako so bili četniki, recimo. Partizani niso plenili, partizani niso kradli. Če je kdo kaj vzel, so ga ustrelili. Tako da, mislim, kar se tega tiče, je torej to že od samega začetka. Je bila ena gorila, ampak disciplinirana gorila. In potem je treba tudi reči, da so komunisti bili vojaško izšolani. Ne vsi seveda, ampak tisti vodilni, začeši s Tito. Tito, ne glede na to, da je Tito boril se že v prvi svetovni vojni. Ampak posleje je Tito, ko je bil v Moskvi, opravil eno posebno partizansko univerzo v Jazanu. O tem se zelo malo ve, ampak jaz sem prepričan, da je tako, da je bil on, da je naredil takoz to šolanje v Rusiji. Obenem pa je poslal svoje mlade sodelavce v Španijo, kjer je leta 1936 prišlo do državljanske vojne v Rusiji. In v Španiji so ti ljudje, to so bili prostovoljci, ki so se vključili v internacionalne brigade, so se izšolali v vojaških disciplinah. Jugoslovanov, vseh Jugoslovanov je bilo
1600. Od teh je 800 padlo v Španiji, 800 je preživelo, so se vrnili domov po zelo težkih pogojih in tako dalje, pa so se vrnili, so se vključili takoj v partizansko gibanje in so postali ta glavni voditelji. Vsi generali štirih armad, koliko jih je imela jugoslovanska armija leta 1945, so bili Španci. Vsi so imeli za sabo špansko izkušnjo. In vsi so bili briljantni. Najboljši med vsemi, po mojem, je bil Koča Popovič. Izreden človek, človek velikega talenta, velike kulture, človek, ki je sovražil vojsko in vojno, ampak je bil pri tem en genialen general. In je tudi se izkazal na Dornbirnu. Torej, kot pravim, brez prisotnosti komunistov, partizansko gibanje ne bi imelo tistega uspeha in tiste mednarodne veljave, ki jo je imelo. Moram pa še nekaj dodati. Jasno je, da tudi verjetno ne bi imelo toliko vpliva na ljudske množice, zaradi tega, ker so komunisti obljubljali, da bo bodoči svet, povojni svet, drugačen od tistega, ki je bil pred vojno. Geslo, ki se je uveljavilo v tistem času, je bilo, ni več povratka na staro. Mi ne bomo šli več nazaj v staro Jugoslavijo, ampak bomo ustvarili eno novo Jugoslavijo, eno federacijo, kjer bodo vsi ljudje oziroma vsi narodi enakopravni, kjer bodo tudi vsi ljudje enaki, kjer bo vladala socialna pravičnost in v tem smislu so, bi rekel, prepričani široke ljudske množice. Kajti, partizansko gibanje, ki ni imelo nič, ki ni imelo nobene dolgo časa, nobene mednarodne podpore, ki ni imelo orožja, ni imelo hrane, ni imelo vse tiste infrastrukture, ki je potrebna za uspešno vojsko, je lahko preživelo samo, če so ljudje bili prepričani, da je potrebno temu gibanju pomagati. In to se je dogajalo. Zdaj tega pravim jaz, v tem kontekstu so ženske odigrale eno ogromno vlogo. Zdaj tega, ker brez odpora žensk, brez odpora te mreže, ki se je oblikovala po celem teritoriju, partizansko gibanje ne bi mogla preživeti. Torej, kot pravim, tukaj ni šlo samo za eno peščico borcev. Tukaj je šlo za eno kompleksno strukturo, ki je zaobjela velik del našega in drugih jugoslovanskih narodov. No, vi ste v tem vašem delu res zelo dobro predstavili te razlike tega uporniškega gibanja na območju nekdanjih jugoslovanskih republik, povsod je bilo nekoliko drugače. Pa če zdaj mogoče malo pokomentirava te znamenite sovražne boje ofenzive, ki smo jih poznali, torej veliko nad Titovimi partizani, človek dobiš občutek, tako tudi pravzaprav vi pripovedujete, oziroma ne bi si mislil, da te zavezniki, sil vsi, niso tako dobro sodelovali med sabo, kot bi sicer morali, da je bil morda to ključ do uspeha, da so se torej vedno znova borci prebili iz tistega obroča v teh znamenitih sovražnikovih ofenzivah. Ja, dejstvo je, da so bili partizani v bistvu v napoto. In so bili v napoto, ne samo zahodnim zaveznikom, ampak tudi starim. Zahodnim zaveznikom zaradi tega,
ker so Angleži nameravali po vojni praktično obnoviti stari red, vrniti kralja Petra, ki je zbežal v London na prestol, uveljaviti pač tisto družbo, kako je bila, kakšna je bila do leta 41 in seveda tudi svoj vpliv nad Jugoslavijo. Ne smemo pozabiti, da je Churchill do konca bil prepričan, da bo ohranil britanski imperij. Če je zaradi tega je za Churchilla bilo Sredozemlje nad vse pomembno, kajti skozi Sredozemlje je tekla tista linija, tista življenjska linija, ki je povezovala Veliko Britanijo z Indijo in z vzhod. In seveda za arabske petroleje. Tako da je on hotel imeti kontrolo nad temi državami, ki so bile na obrobju Sredozemlja. Grčijo, Jugoslavijo, Italijo in tako dalje. In prav zaradi tega je on in Angleži nasploh so stavili na Dražu Mihajloviča. Dražo Mihajlovič, ki se je tudi pojavil istočasno, pa bistvo se je pojavil, še malo prej se je pojavil za svojim četniškim gibanjem, kako partizani, je obljubljal in trdil, da bo obnovo stalo Jugoslavijo, da bo ta Jugoslavija ena kraljevina, jo je videl kako eno veliko Srbijo in ki ne bi imela en privesek, namreč Slovenijo, vmes Hrvaške ne bi bilo, zaradi tega, ker proti Hrvatom se ne treba maševati. In to bi bila nova Jugoslavija. Se lahko predstavljati, kakšna bi bila naša vloga v tej novi Jugoslaviji, če bi Draža Mihajlovič prišel na oblast. Ampak to so hoteli, to so hoteli Angleži. Tito je mogel. In zaradi tega, ker so se bali komunizma, in zaradi tega so skušali pritiskati na Stalina, naj ukaže Titu, da prizna Mihajloviča kot vrhovnega poglavarja, kot vrhovnega poveljnika. Seveda to ni bilo mogoče in se tudi ni zgodilo. Zaradi tega je prišlo tudi do konflikta med temelji četniki in partizani. Ampak zakaj pa je Stalin gledal za nezaupanje na partizansko gibanje? Prav zaradi tega, ker je Tito imel namen izrabiti to gibanje tudi za revolucijo. Tito je hotel od samega začetka udejaniti svoje ideje o bodoči Jugoslavije, ki so bile zelo zapeljive. Kajti, kdo je takrat leta 1941 govoril o bratstvu in edinstvu? Samo Tito. Kdo je govoril, da je treba premostiti sovraštva med Srbi, Hrvati, Slovenci in vsemi temi različnimi jugoslovanskimi narodi? Samo Tito. Kdo je sprejel v svoje vrste vse tisti, ki so bili pripravljeni se boriti? Samo Tito. Tako da je torej tukaj bil en velik revolucionarni naboj, ki ga je Tito znal pač udejaviti. Ta revolucionarni naboj je bil za Stalina moteč. Kaj je ti? Stalin je predvsem skrbel, da ohrani dobre odnose za zahodnimi zavezniki. In ni hotel, da bi zahodni zavezniki imeli vtis, da on podpira revolucijo na Balkanu ali kjerkoli druge v zahodnem Evropi. Bil je preveč odvisen od zahodnih zaveznikov. Smo pozabili, koliko so zahodni zavezniki pomagali Sovjetski zvezi
v času druge svetovne vojne in predvsem je seveda Stalin pričakoval in komaj čakal, da se bodo odločili in odprli na drugo fronto v Evropi. Kajte, vse do leta 1944 je eksistirala samo ena fronta, vzhodna. In jaz pravim, je eksistirala še ena druga, na Balkanu, naša. Mi smo ustvarili drugo, tega mi se ne zavedamo preveč. Mi smo ustvarili drugo fronto na Balkanu. To da. Dejstvo, da so torej gledali zahodni zavezniki z nezaupanjem oziroma z sovraštvom do partizanskega gibanja, je motilo tudi Stalina. In je zaradi tega stalno skušal metati polena pod noge. V enem določenem momentu je Dimitrov, ki je bil generalni sekretar Kominterne, poslal en telegram Titu, smo marca 1942 in Dimitrov pravi, pa kaj je bilo treba ustanavljati proletarske brigade? Kaj je bilo treba uvajati rdečo zastavo, srp in kladivo, rdečo zvezdo, te komunistične simboli, tega ni potrebno, to dejte spraviti koč. Tito ni poslušal, ampak je menil tudi, malo se je prilagodil, dosti se je prilagodil v tem smislu, da tistega ekstremizma, ki se je pojavil v partizanskem gibanju na začetku leta 1942 in ki mu pravimo leve, po srpsko pravijo leve greške, leve napake, leve, jaz bi rekel, levi zločini, ker so bili zločini. Tisto so utišali in se temu odpovedali in poudarili predvsem narodno osvobodilno vsebino, kljub temu, da seveda socialni element je ostal še vedno zelo močan v njihovi propagandi. No, v tem duhu mednarodnih razsežnosti, zdaj smo nekako že opisala, da je bilo veliko to partizansko gibanje stična točka med Zahodom in Vzhodom. V tem duhu je bila zanimiva tudi ta pomoč, torej tako Zahoda in Vzhoda, ki je bila dolgo obljubljena, pa je šele potem isto zelo pozno prišla. Ja, ta pomoč je začela prihajati zelo pozno, veste. Z angleške strani šele po leti 1943. Z sovjetske strani šele od maja 1944. Tako da so partizani dolgo časa, več kot eno leto, borili svoj boj samo s svojimi močmi. Niso imeli nikakršne pomoči, ne od vzhoda, ne od zahoda. Zakaj je začela prihajati zahodna pomoč? Zaradi tega, ker so se vojne razmere spremenile v tem smislu, da so sile vsi začele izgubljati vojno. To je šlo zelo počasi seveda. Prvi udarec, prvi simboličen udarec je bila zmaga Rdeče armade na začetku decembra 1941 pod Moskvo. To, da je Rdeča armada ustavila Wehrmacht pred Moskvo in dobesedno to pomeni pred Moskvo, do 30 km od Kremlja so jih ustavili in so s tem nekako dokazali, da ne bo tako enostavno premagati Sovjetske zveze. Hitler je bil prepričan, ko je sprožil svoj plan Barbarossa, ko je sprožil agresijo 22. junija proti Sovjetski zvezi, je bil pripričan, da bo v nekaj mesecih v Moskvi. Pa ni bil. Celo poletje
leta 42 je bil še, je šel še v agresijo. Je agresija se še nadaljevala. Tako da ni bilo gotovo, leta 42, ni bilo gotovo, če bo Sovjetska zveza zmagala. In tudi, kaj se bo zgodilo z južnimi, zahodnimi zavezniki, ni bilo gotovo. Do spremembe je prišlo, do preobrata je prišlo konec leta 42 v severni Afriki, ko so Angleži premagali pri Al-Alameinu Italijane in Nemce, enega od najboljših nemških generalov, generala Lovna. In s tem se je nekako ta avantura v severni Afriki zaključila. Zahodni zavezniki so začeli misliti, da se bodo izkrcali v Evropi. In na to pa seveda je prišel še en hujši udarec za Nemce. In to, da so bili premagani pri Stalingradu. Konec januarja 43 so bili premagani pri Stalingradu. Torej, preobrat. V tem kontekstu so zahodni zavezniki sklenili, da se bodo izkrcali na evropskem kontinentu. Kje? Na Siciliji. In prav zaradi tega, ker so hoteli nekako najprej uničiti najšipkejši člen v verigi zaveznikov, nemških zaveznikov, namreč Italijo, so bili pripričani, da je treba zaustaviti čim več nemških, italijanskih, bolgarskih divizij na Balkanu. Kajti vedeli so, da na Balkanu, v prostoru bivše Jugoslavije, tisti, ki se bori, so samo partizani. Četniki se niso borili. Četniki so sodelovali z Italijani in bi sodelovali tudi z Nemci, če Hitler ne bi ho odklanjal. Ampak gotovo se niso borili proti Nemcem. Kvečemu so se borili proti partizanom. Tako da torej so zahodni zavezniki dobro vedeli, kaj se tukaj dogaja in so se torej odločili po enem dolgem procesu, po enem dolgi diskusiji, da bodo zapustili Dražo Mihajloviča in da bodo stavili na partizane, tudi če so komunisti. Kajti Churchill je rekel, zdaj je potrebno zmagati vojno. V tem trenutku je najbolj važno, da podpremo tiste, ki ubija več Nemcev. In to so bili partizani. Kot pravim, ta odločitev ni bila lahka. Churchill je mislil, da mu bo uspelo, če bo odstranil Dražo Mihajloviča, da mu bo uspelo združiti četnike in partizane, združiti Tita in kralja Petra, ter bil te iluzije, popolnoma nerealne, ampak jih je imel, in je torej stavil na to karto. In od tega trenutka dalje so začeli partizani dobivati pomoč, najprej od Angležov, potem tudi od Američanov. Ta pomoč je bila zelo relativna, veste, mislim, ne da, ja nočem reči, da ni bila pomembna. Sam če vi pomislite, recimo, koliko naših hranjencev so zavezniki prepeljali za svojimi letali v Bari, v južno Italijo, v njihove bolnice. Koliko ljudi iz Dalmacije so pripeljali, celo na Sinaj so jih peljali. Tako da mislim, ne smemo zaničevati te pomoči. Ampak včasih je bila res nesramna. Dogajalo se je
da so partizani dobili eno pošiljko čevljev, samo le za levo nogo. Dobivali so stvari, ki so bile popolnoma nepotrebne, niso pa dobivali mitraljezov, ki so jih hoteli dobiti. Kajti, Britanci so bili prepričani, da Srbija ni stik. Da Srbi niso stik. In da bo mogoče igrati prav na to karto. Churchill je stalno ponavljal Titu. Srbski kmetje nočejo marksizma. Zato je treba združiti vse sile pod eno komando, tudi pod Titovo komando, ampak seveda pod pogojem, da se vrne kralj Peter na prestol. To je trajalo dolgo časa. Jasno je bilo, da Angleži partizanskemu gibanju ne bodo pomagali tako odločilno, da bi lahko osvobodil celo Srbijo in je bilo treba torej dobiti eno drugo pomoč. In druga pomoč, odkot je lahko prišla, samo iz Sovjetske zveze. Tako je Tito, potem ko je srečal Churchilla v Neaplju in mu, to je smo avgusta 1944, in mu obljubil, da ne bo uvedel komunizma v Jugoslaviji po vojni in je celo sklenil eno sodelovanje s voditeljem, s predsednikom tele kraljeve vlade, Šubašiča. To je prišel zelo nasproti Churchill. Ampak seveda njegovo srce je bilo v Moskvi. In tako je konc septembra 1944 zemljem zelo lukano, tako je koč zbežal iz Visa, ki jo je bil tistem trenutku, odletel najprej v Kraljovo, kjer je bila že večja armada v Romuniju, iz Kraljove v Moskve, se tam srečal s Stalinom. Njun odnos ni bil nikoli prijateljski. Nikoli ni bil prijateljski. Ampak vendarle sta se zmenila, da bo rdeča armada korakala v Srbijo preko Donave, to je z romunske strani in z bolgarske strani. In to se je zgodilo na začetku oktobra 1944. In kako vi veste, 20. oktobra 1944 je Beograd padel, je bil osvobojen. Srbija je bila v Titovih rokah. Srbi so se pridružili masovno partizanskemu gibanju. Makedonija isto. In sedaj je bilo treba še osvoboditi Bosno in Hercegovino, Hrvaško in Slovenijo. Smemo pozabiti, da so takrat, v tistem trenutku, se nemške sile začele umikati, od septembra dalje so se začele umikati z Balkana, iz Grčije, preko Srbije do Sarajeva, tam so se skušale ustaviti zato, da bodo branile neodvisno državo Hrvatsko. Ampak niso mogli dolgo časa ostati, ker so že aprilja 1945 morali zapustiti tudi Bosno in Hercegovino, se umakniti preko Hrvaške, kam? V naše kraje. In tako se je zgodilo, da so konc aprila, v začetku maja 1945 ti Nemci, ki so bili vključeni v armadno skupino E, to je bilo na 100.000 dobro oboroženih vojakov, pripravljeni še, da se borijo,
ti vojaki so se znašli praktično v celoški kotlini. In so hoteli čim prej iti čez Karavanke, čez avstrijsko mejo, zato da se bodo podali Britancem. Kajti seveda, partizanov so se smrtno bali. No in torej, tako da je naš prostor, slovenski prostor, je v tistem trenutku postal eno žarišče, eno vojno žarišče izredne intenzivnosti in velikega pomena za našo bodočnost. Dejstvo, da je četrta armada, jugoslovanska četrta armada, prišla do Soče in da je z druge strani naša partizanska vojska na kakšen način uspela obvladati situacijo v celoški kotlini in celo prepričati feldmaršala Löhra, da je podpisal predajo, je izrednega pomena. Tako da, kot pravim, mi Slovenci smo se v tistem trenutku znašli v enem najbolj izpostavljenem položaju v Evropi. Tudi zaradi tega, ker se je v tem našem prostoru sta se srečala dva sistema. Na eni strani komunisti, na drugi strani Angleži in Američani. Imperialisti, imenujte kako še kapitalisti, vsekakor dva sistema, ki sta si že bila nasprotna. Vedno se pravi, se govori, da je hladna vojna izbruhnila leta 1946. Ne, po mojem so začetki hladne vojne že leta 1944, če ne že prej. Kajti ta zavest, da Hitler bo premagal. Ampak kaj bo po Hitlerju? Kako bo sta ta dva sistema živela eden ob drugem v Evropi, posebno zaradi tega, ker je bilo jasno, da bo Stalin razširil svoj vpliv na celotno srednjo Evropo. Torej, to je bilo tako eksplozivno, tako nevarno, in tako usodno tudi za naš narod, da je čudno, kako smo pravzaprav prišli koliko toliko, bi rekel, brez velikih nezgod iz te zgodbe. Zdaj sva nekako prišla torej v maj 45, torej to dogajanje tukaj na Koroškem, da čez nekaj dni bo 100. obletnica koroškega plebiscita. Vemo, da je to sicer drugo zgodovinsko obdobje, ampak tudi maja 45 se je pojavilo torej isto vprašanje, torej oziroma ta želja, da Slovenci osvojijo to etnično mejo, torej severne, kjer zdaj poznamo to mejo, ki velja zdaj še toliko let. Pa vendar jim to ni uspelo. Torej, ampak je zanimivo, ne? Tukaj je bila dejansko vojna v Evropi že formalno končana. Rusi niso rabili, oziroma Sovjetska zveza več ni potrebovala kalkulirati za pomoč Zahoda, pa vendar v Avstriji je podprla meje z leta 38. Jaz ugotavljam, da je naše partizansko gibanje bilo enkratno v Evropi, tudi zaradi tega, ker se je razširilo v italijanski in nemški matični prostor. Italijani so imeli Julijsko krajino za svojo zemljo. Je bila njihova. Mi smo bili tako uporni, da smo se dvignili tudi v Italiji. Naš osvobodilni boj se je razširil tudi na Italijo. In isto se je zgodilo za Avstrijo. Mi imamo eno partizansko gibanje, ki je edino seglo čez meje in se razširilo tako na teritoriji Tretjega rajha,
kakor na teritoriju Kraljevine Italije. Vidite da to je bilo, bi rekel, bolj revolucionarno, kako se misli, zaradi tega, ker je Kominterna trdila, da ima pravico delovati v okviru ene določene države samo domača komunistična partija. To pomeni, v Italiji italijanska komunistična partija, v Avstriji avstrijska komunistična partija. V tem, ko smo mi segli preko meje, tako v Italijo, kako v Avstriji. To so v enem določenem smislu v Moskvi tudi priznali. Niso tega zavirali, zaradi tega, ker smo bili edini, ki smo imeli možnost, da vzbudimo ta upor. In tako imamo mi na Koroškem to nenavadni pojav, da se pojavijo, da so partizani, ki se borijo, in da so bili Slovenci absolutno prepričani, da plebiscit iz leta 1920 ne velja več. Da bo treba z Avstrijo začrtati eno novo in da bo naša meja zarobljena celotno celoško kotlino. Tako da in smo tudi tja prišli, v ta teritorij smo mi s svojimi enotami prišli. To da, tukaj smo dregnili v eno situacijo, ki nas je močno presegala. Zaradi tega, ker so velike sile že od leta 1943 sklenile, da bodo Avstrijo obnovile. Do Avstrije so imeli tako popustljivo stališče, da je nekaj nevrjetno. Če vi pomislite, da so bili poglavitni voditelji Wehrmachta pri nas, ne samo Sloveniji, povsod Jugoslavije, Avstrijci, da so bili številni, zelo številni vojaki Avstrijci in da so ti ljudje počenjali strašne stvari v našem prostoru, je z našega zornega kota je nesprejemljivo, da Avstrija ni bila bolj kaznovana, kako je bila kaznovana. Kaj te, v bistvu so jo rekli, če bo prišlo, če boste vi Avstrijci pomagali pri tem uporu, vas bomo obnovili v vaših mejah. Iz leta 1900, iz Anšusa, izpred Anšusa. In so jih obnovili. Tudi upor, ki je bil upor avstrijski? Avstrijski upor je bil samo na Koroške, slovenske Koroške. Tako da, mi smo bili v bistvu izigrani. Moram reči, da zaradi tega, ker so torej že 43. sklenili, da bodo Avstrijo obnovili, so rekli, da si jo bodo razdelili na razne okupacijske zone. Vzhodna Avstrija ne bi padla v roke rdeči armadi, Koroška ne bi postala, ne bi bila pod angliško vojaško upravo, ampak dejstvo je, da je vzhodna armada napredovala tudi preko demarkacijske črte, ki so jo zarisali v Avstriji. In so se v Londonu bali, da teh Rusov ne bo mogoče zaustaviti. In da bodo ti Rusi preplavili celo Koroško in na to se povezali z italijanskimi partizani, z italijanskimi komunisti, tako da bo Italija padla v roke Stalina. V tem kontekstu so naše zahteve na Koroškem
bile seveda popolnoma ignorirane, kajti strah pred komunizmom je bil tako velik v glavah vodilnih, vodilnih na, na Zahodu, da niso mislili na druge. Na drugo. Kako? Kje bomo ustavili rdečo armado in seveda, kje bomo ustavili Titove partizane, ki so jih videli kot en podaljšek rdeče armade. In zaradi tega so izredno ostro nastopili, da se morajo Titove čete umakniti tako iz zahodnega dela Julijske krajine, iz Gorice in iz Trsta, kako tudi iz Celovca in z Koroške. Bili so tako pripričani, da je treba to narediti, da so, da so pripravljali en vojaški udar. Oni so bili pripravljeni se spopasti z partizani, imeli so že organizirane načrte, operacija se je imenovala Čebeljak, izdelala sta jo feldmaršal Aleksander in Eisenhower, general Eisenhower, in, in bi udarili. Kajti, ne smemo pozabiti, kaj so naredili v Grčiji. V Grčiji je Churchill decembra 1944 tudi zatrl komuniste, partizane. Je zatrl partizane zaradi tega, ker je hotel imeti Grčijo pod svojo oblastjo. V Jugoslaviji je vedel, da tega ne bomo narediti, ker je bilo partizansko gibanje preveč močno. To, da iz določenih predelov, ki so ga partizani zahtevali zase, pa ja, to pa to mu je uspelo. In tako so se morali torej sredi meseca maja povleči naši partizani iz Koroške in konec, oziroma ne konec maja, ampak na začetku junija, 12. junija 1945 tudi, tudi iz Trsta. V ta okvir se vključuje tudi usoda naših domobrancev. Kaj, lahko kaj povemate o, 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 o njih? Ja. Gledajte, dogajalo se naslednje. Proti koncu vojne so ti kvislingi, ti potrebniki Wehrmachta, četniki, ljotičevci, ustaše in tako dalje, bežali proti Zahodu. Nekaj jih je šlo na Primorsko. Predvsem četniki, predvsem četniki in ljotičevci tudi ljotičevci. Tisti, ki pa niso mogli zbežati na Primorsko, so se usmerili proti Karavankam, proti avstrijski meji v upanju, da jih bodo, da jo bodo prekoračili in se zatekli pod angliško zaščito. Tukaj imamo dve epizode, dve ločene epizode. Na eni strani imamo tisto skupino, v katero spadajo tudi slovenski domobranci, ki so res prišli preko Karavank na Koroško. Tam, kako vi veste, so se na Dravi še zadnjič spopadli z Wehrmachtom, potem pa so, jo, so jih Angleži sprejeli in so jih spravili v eno taborišče, nedaleč od Celovca, ki je bilo razdeljeno na dva dela. En del je bil vojaški, in drugi del je bil civil. Kar se meni zdi najbolj tragično v vsej tej zadevi, je omejenost voditeljev domobranskega tabora, ki niso vedeli,
da ne morajo stopiti do Britancev kot oborožena enota v nemških uniformah. Oni so šli čez karavanke v nemških uniformah kot narodna vojska in se ponujali, da bi skupaj z Britanci sodelovali v boju proti komunistom. In se niso zavedali, da to je absurdno. Rezultat je bil ta, da so torej ostali, za nekaj časa ostali v tem taborišču. Za nekaj časa so ostali v tem taborišču. Medtem se pa je proti Pliberku začela umikati ena masa ljudi, tukaj niso bili Slovenci, ampak so bili ustaši, so bili hrvaški domobrani, so bili spet ljotičevci, ki so se tudi želeli prebiti na avstrijsko stran in se podati Britancem. Britanci so v tistem trenutku že načrtovali spopad z Titom in zaradi tega niso hoteli imeti na Koroškem, kjer se je nateklo na 100 tisoče teh vojakov, niso hoteli imeti teh ljudi, ki bi jih ovirali v vojaških operacijah. Treba je bilo pripraviti prostor za eno široko vojaško operacijo. Zaradi tega so takoj na meji te ubežnike so jih zaustavili. In so rekli, mi ne dovolimo, da greste naprej. Morate se predati jugoslovanski armati. Hrvati in Srbi so se seveda upirali, so skušali prepričati Britance, da so njihovi prijatelji in tako dalje, ampak nič ni pomagalo, tako da so se morali torej predati jugoslovanski armadi. Nekateri so se tudi spopadali z njo, dogajalo se je vse mogoče. Torej, tisti, ki so padli v roke jugoslovanske vojske, so bili ali pobiti, ali poslani na križev pot, kjer jih je tudi dosti umrlo, zaradi tega so bile razmere, seveda na tem križevem potu nemogoče, so jih poslali dol v taborišča, celo v Makedonijo, predstavljate si vi, kaj je to pomenilo. Tako da kot pravim, ena tragedija. Kaj pa se je zgodilo s Slovenci, Hrvati in Srbi, ki so že bili na Koroškem, ki so že bili pod zaščito Britancev? Tudi te so hoteli Britanci čim prej odpraviti in se jih zlepiti. Kar se tiče Rusov, bilo je dosti kozakov tudi, ki so sodelovali z Nemci. Kar se tiče Rusov, so jih predali Rdeči armadi. Kar se tiče pa naših domobrancev, ustašev, ljotičevcev, so uporabili eno ukano. So jim rekli, da jih bodo peljali v Italijo. Bili so prepričani, da bodo v Italiji pač vojaško organizirali in da se bodo res borili na strani Britancev. To resnici so jih predali. Titovi partizani, ki niso bili več partizani, je bila že redna jugoslovanska armija. In ti so prišli na Jesenice. In tam so jih tudi sortirali. Tiste, ki so bili, ki niso bili polnoletni, so poslili domov, ostali pa pobili. Jaz sem, ko sem pisal to zgodbo, sem se celo spraševal, kaj hoče pravzaprav narediti. Ali končam partizansko zgodbo z 10. maja, 9. 10. maja, ko se zaključi druga svetovna vojna,
ali napišem tudi ta epilog. In ker sem od samega začetka sklenil, da bom napisal eno knjigo, v kateri bom pokazal vso veličino partizanskega boja in pomen, ki ga ima partizanski boj v naši zgodovini. Toda, da bom čim bolj verodostojen, tudi ne bom skrival temnih plati tega partizanskega boja. Jaz sem se rekel, če hočem pri sebe mladim ljudem povedati, kaj se je pravzaprav tukaj pri nas dogajalo. Ne moram pisati ene apologije, kako so jo pisali, ko so jo pisali enkrat. Moram povedati vse. Prepričam, da v tem kontekstu, če bom povedal vse, bo tista stvar, ki je najbolj pomembna, to, da smo se uprli in da smo zmagali, da bo kristalno čista. Vse ostalo bo samo, kako bi rekel, dokaz, da vojna omadežuje vsakega. Vojna nasilje omadežuje vsakega. Ne moreš biti iz vojne čist. No in kot to zaradi tega sem se rekel, bom tudi natančno opisal, kaj se je dogajalo na Koroškem v drugi polovici maja 1945 in kaj se je dogajalo pri nas. Mislim, da so bili domobranci izdajalci. Njihova posamična odgovornost je bila seveda odvisna od zavesti teh ljudi, od katerih marsikateri so bili zapeljani. Marsikateri so bili prisiljeni, da stopijo v domobranske vrste, bili so že zaprti na Labu, recimo. Če so hoteli se rešiti smrti od lakote na Labu, so morali podpisati izjavo, ki je odobril domači župnik, da so se vključili v domobranske vrste. Ne rečem seveda, da so bili vsi takšni. Med njimi so bili tudi hudi zločinci. Najhujši zločinci so bili seveda tisti, ki so sploh to domobranstvo gibanje postavili na noge. In še prej vojaške straže. Veste, kako je domobrance označil general Gleise von Holstenau. Ne veče, kako poznate. Gleise von Holstenau je ena zelo pomembna osebnost. On je bil poglavitni predstavnik Wehrmachta v Zagrebu. Med vojno. Vse do konca leta 1944. Ampak človek bil je en avstrijski aristokrat. Človek določene inteligence, ki se je že leta 1943 zavedal, da je Hitler vojno izgubil in že takrat si je priskrbel strup, ki ga je tudi leta 1945 uporabil, tako da se je zastrupil. Torej, on je vedel, kaj se dogaja. In ko je slišal, da nastaja tukaj domobransko gibanje, je v svoj dnevnik, ki se ga je zelo uporabil, je zapisal, to, se temi ljudi si ne bomo mogli dosti pomagati. Zaradi tega, ker če so se oni pridružili k nam sedaj, ko je popolnoma jasno, da smo zgubili vojno, da smo pozabiti, da je to bilo konc leta 3, to ni bilo začetka leta 3, to je bilo na koncu leta 1944 je bilo popolnoma jasno, da so Nemci izgubili vojne, samo primer je vprašanje časa, da je bo vojna končala, je rekel, ti fantje, di sind ganz dumme Kerle. Kaj pogledam, ganz dumme Kerle? Popolnoma zapiti fantje.
In to so bili fotografi. Okrvavljeni in omadeževali z velikimi zločini. Ki so povzročili v našem narodu en razkol, kakor še ne še danes ne smo prosti. Tako da je vsa zadeva je zelo tragična. Jaz sem mislil, da bom se svojo knjigo pozdravil tega, ker sem skušal prikazati partizanstvo v vseh njegovih dimenzijah. Pošteno, čim bolj pošteno. Sem mislil, da bom prispel k narodni zabavi, kjer je pridiga spomenka Hriba. Vidim, da nisem. Sem ga jutri jaz iluzije, da bo to mogoče. Ne bomo se tega tako hitro tresli. Tudi zaradi tega pa mislim, kako je mogoče se spraviti z nekom, ki pravi. Kako je rekel, recimo, vse pred kratkim, tale nešteolog Juhant je zapisal, da je Erich, veste za Erich, kak ga poznate, to je bil vodja stražarjev, tudi en duhovnik. Leta 1942 je Erich šel na italijansko komando v Ljubljani in je Italijanom rekel, vi niste zmožni za tretji partizanskega gibanja, zato dajte orožje nam, Slovencem, da bomo mi zatrli partizane. In jaz sem rekel, da je ta Erich. In zdaj sem rekel zelo poguben, kajte, ki najdete enega človeka, ki bo šel k okupatorju reči, niste nič vredni. Ampak z druge strani, en zločinec, en izdaljalec svojega naroda. Juhant je ravnal zelo previdno. Je ravnal zelo previdno. Kdaj se takimi ljudmi, ki tudi, da je bilo sodelovanje z Italijani in z Nemci primerno in previdno, ni mogoče voditi enega spravnega dela. Sprava se lahko, jaz sem razumel, kaj je pozdrav sprava pred nekaj leti, zdaj še 5 let sem to povedal. Smo bili na Meškovcu zvezo polcov, smo bili v Normandiji, ker je bila ena velika prestava, nekaj je šli, izkrcene je bilo 44, to je bilo 2004. Izkrcen je v Normandiji. Tam je bila tudi gospa Merkel. In na enem ogromnem ekranu so kazali, kaj se je dogajalo in kaj so počeljali Nemci med vojno, Dachau, Auschwitz in tako dalje. In sem se spraševal, kako se mora počutiti ta gospa kot Nemka, ko vidi, kaj so Nemci. Dejstvo je, da Nemci v veliki večini vejo, da so leta 1945 zmagali tudi oni, ker so vse rešili Hitlerja. In to priznavajo. In tako, in dokler naši partizani ne bodo rekli, da so zmagali tudi, ne baš predvaga, to si da domnanci, ne bodo rekli, da so zmagali tudi oni, ker smo dosegli tisto, kar smo dosegli s pomočjo in preko partizanskega gibanja, ne bo mogoče govoriti o kakršni koli spravi. Hvala lepa. Bolje ne bi mogla zaključiti na te predstavitve ravno v duhu te novice, ki je objavila danes, da je torej Slovensko sodišče ustavilo postopek, torej to željo zoper domobranskega voditelja Leo Verovnika, prebral danes v medijih, torej ponovem je, torej, da je postopek ostavljen, če to drži, torej, ni več
obsojen za vse te zločine, ki jih je dejansko storil nad svojimi sobrati. Na tem mestu, zdaj smo kar precej časa porabili, se da to vaše delo je precej bolj obsežno, obdeluje mnoge podrobnosti in vprašanja, ki jih bo bralec poznal, pa bi mogoče še dala na voljo za eno ali dve vprašanje, da bi na kratko kaj odgovorila, sicer pa je tudi tam zadaj na voljo ta knjiga, tudi v poročki osrednji knjižnici, pa smo slišali, da je precej zasedena, torej, če jo želite prebrati, da bolje, da jo kupite, da boste prej prišli na vrsto.